Iz Kibiša se premikamo zdaj v vas Regeja in da razbremenim motor, se bom pripeljala z Beletejem in ekipo. Ja, se, pazi, najče eno noče razbremenitev, ker imam je že enega lokalnega fanta, našega novega prijatelja, ki se hoče. No, si že našo zamenjavo. Se hoče z motorjem pela, tako da bova spet dva. Z Zvonetom sva postajala vse bolj vznemirjena. Bliže, ko smo bili vasi, bolje v naju raslo pričakovanje, ki naju je spremljala vso dolgo pot iz Addis Abebe. Prihajava med eno najbolj nenavadnih ljudstv tega sveta, ki je v svoji odmaknjenosti ostalo pozabljeno v času in ohranilo svojo prvobitno kulturo in običaje. The road is very difficult. I'll try to cross.